To je tvoja slovenska doza interneta. Prva sezona prve epizode Skrito v raju se začne s prihodom dedka Štajnerja in vnuka Štajnerja Marka na morje v Novigrad, kjer bosta imela poletni oddih stran od ljubljanske zmede. Dedek Štajner je bil ravno operiran na kolkih, Marka pa ga spremlja. Prav tako je dedek vpliven zdravnik, ki je upokojen. In Mark je še študent medicine. Zahodov z ležalnika pred prikolico. Vendar ni vse tako rožnato. Že takoj na začetku Markova mama Julija, torej dedkova hči, je tudi zdravnica in hoče na vsak način, da dedek podpiše kakšen nov zakon za zdravnike. Vendar se on temu upira in noče na noben način. Bomo še videli zakaj, zagotovo gre za zaroto. Kaj se ima vaš foter zadnjo minuto za zmišljovati? Medtem pa Mark že takoj ob prihodu v kamp zagleda novo dekle po imenu Lara, ki je kelnerica v baru ob plaži. Mislite, da gre za ljubezen na prvi pogled? Zapišite spodaj v komentarje. Vendar je Lara trenutno zaposlena v baru, kateri je last strica tega fanta Dinota. Dino pa je trenutno fant od Lor. Tako da za Marka zgodba ni tako rožnata. Zvečer pa je bil v baru žur, kjer smo izvedeli, da je Lari umrl oče zaradi potapljanja in je tako Lerinov mamo zelo skrbelo, ker gre naslednji dan Lara na tečaj potapljanja. Prav tako smo izvedeli, da ima Mark nekakšne travme oziroma strah do vode, a ne vemo še zaradi česa. In na koncu, ker sta bila oba Lara in Mark zafrustrirana, sta se oba odmaknila do vode, kjer pa sta se srečala in začela spoznavni pogovor. Ali ju je prekinil krik utapljajočega se človeka, kateremu je v zaključnih prizorih Lara priskočila na pomoč? Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.